Ej, folk, nekaj časa nazaj sem naredil video o teoriji, da je Zemlja ploščata, kjer je bila glavna zvezda naša ena in edina Špelika. No in večina folka se je temu videu smejala, ampak obstaja pa ena majhna in glasna skupina ljudi, ki pa je ta video vzela očitno za nasino propagando. No in če so te ljudje večinoma na moj video bili samo malo jezni, se je pa našel en tip, ki se je na njega res na dolgo razpisal. Tako, zaskrbljujoče na dolgo. Se je vse cool drugače v lajfu, ne? In ker je v njegovem sporočilu bilo toliko bizarnih flat-earterskih argumentov, se mi zdelo primerno iti z vami čez njega in se vsakemu malo nasmejati. Sponzor te nove epizode Kreganje z gledalci je pa seveda Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prekrije vašo lokacijo na internetu. Aha, okrogla zemlja, valjda. Zgleda ima tudi njih NASA že v svojem žepu. In zakaj je to dobro? Zato, ker javna omrežja niso lih super varna. Zato, ker je ameriški Netflix ful boljši od našega. In zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torente vi pobirate in zakaj. Vsa ta dodatna zaščita pa vam je trenutno na voljo s 83% popustom in 3 meseci zastonj, če uporabite moj link v opisu. Deluje na neomejenem številu naprav, tako da ga lahko imate na telefonu, na računalniku in z njim komod založite tako sebe kot celotno svojo družino. Tako da ga obvezno preizkusite, ker če vam karkoli ne odgovarja, vam v roku 30 dni po nakupu vrnejo celotno kupnino, tako da res nimate kaj izgubiti. Ok, zdaj pa si pojmo pogledati, kaj so te najboljši dokazi, s katerimi flat earterji razpolagajo. Z oddaljevanjem od točke se perspektiva manjša do točke, kjer predmet ni več viden. Kadar pri popolni ravnini pri oddaljevanju gledaš predmet, bo ta najprej začel izginjati spodaj. Kaj? Zakaj? Po kakšni logiki točno bi stvari mogli začeti najprej izginjati od spodaj? Kaj je razlaga za ta bizaren optični pojav? In zakaj, če nekaj na morju pogledaš s teleskopom, še vedno ne vidiš spodnjega dela, zgornjega pa ja? Tukaj predmet je viden, samo en del ga kar manjka iz neznanega razloga, ali kaj? Enako velja za ladje, za katere večina misli, da izginjajo zaradi zaobljenosti vode. Čemu svetilniki po tej logiki? Natanko zaradi zaobljenosti zemlje. Ker če bi bila luč pri tleh, jo oddaljene ladje ne bi videle, ampak če jo dvigneš dovolj gor, bo pa naenkrat vidna, ker ne bo več za obzorjem. Na navtičnih mapah ti dobesedno piše, koliko so svetilniki visoki in iz kakšne razdalje jih je še možno videti, da se lahko po njih orientiraš po noči. Sonce in Luna nista toliko oddaljena, kot nas uči naša vrla znanost, ampak sta lokalna. Kaj to pomeni lokalna, da ima vsaka občina svoje? Ni slučaj, da sta enako velika, kadar ob mrkih prekrivata eden drugega. In to, da sta zaradi ugodnih razdalj, kljub enormni razdalji vidna kot enaka, je laž. Koliko pa ti misliš, da so veliki in daleč? Enako lih ne morejo biti, ker drugače so v mrku ne bi prekrili, ampak zaleteli. Zvezde, ki jih gledamo skozi teleskop, so vidne kot eterične entitete in ne planet, kjer je mogoče pristati. Ja, ker zvezde niso planeti. Na Soncu tudi ne zgleda, kot da je možno pristati. To se zgodi, ko NASA uporabi svoje lažne filtre in Photoshop trike, kar ni nič novega. Pač, sem že gledal planete skozi teleskope od kolegov, kaj tam je NASA tudi sfotoshopirala to, kar sem videl? Ima prav filtre čez nebo, ali kaj? Zelo poznani so fish eye leče, ki poustvarijo zaobljen horizont. Sej veš, da samo kar kamera umetno zakrivi horizont, še ne pomeni, da ne more biti tudi naravno ukrivljen. To je kot, da bi odkril, da obstajajo silikonske operacije in zdaj več ne bi verjel, da ženske imajo lahko joške. Sonce je lokalno in osvetljuje samo del zemlje hkrati. Ok, in kako točno je to možno? Kako, če je zemlja ravna in je sonce tam nekje od zgoraj, ga nekje lahko vidijo in druge ne? Kaj, deluje kot svetilka, da svet je usmerjeno? Ker če ja, kako pol ne vidimo vsaj žarko v zraku? Vidimo električne luči v zraku, ampak žarka, ki je dovolj močen, da poganja dobesedno vse sončne elektrarne na polovici sveta, pa ne. In ne samo to, ampak kako je možno, da pri nas vidimo sonce na obzorju, nekje drugega pa še vedno vidijo gor v zraku, če je zemlja ravna? Zanimivo bi bilo videti, kako čez oceanke, ki od juga plujejo proti severu, premagujejo ekvatorski klanec. Kakšen klanec, ko si ti fuk? Kako na skrajnem jugu, kjer so ljudje ne videli obrnjeni z glavo navzdol, dežuje navzgor, proti njihovim glavam? Mislim, da na skrajnem jugu bolj sneži, kot dežuje, ampak verjetno si že slišal za gravitacijo. Torej stvari ne padajo zares gor ali dol, ampak proti centru zemlje.
Kako čudežna, nikoli uradno dokazana teorija gravitacije poskrbi za to, da oceani ne stečejo na jug oziroma v vesolje. Zato, ker gravitacija ne vleče stvari dol, ampak proti centru mase. Tukaj ta tip vzeme svoj bizaren, napačen fizikalni model in pol se čudi, kako se ne sklada z okroglo zemljo. Ja, valjda se ne. To je ko fol, ki hoče zračunati, koliko hitro bi se mogel premikati Dedek Mraz, da bi lahko obiskal vse domove na svetu v 24 urah in pol dobijo ven neke čisto nerealne številke. Ja, ker če mešaš realnost in domišljijo, se bo nekje zalomlo. Drugače pa, tudi evolucija je samo teorija, ampak razen takih posebnih primerkov, ki še vedno mislijo, da je zemlja ploščata, načeloma kar deluje. Kadar pa metulj preleti morsko gladino, ga ne povleče v morje? Ne, ker maha s krili, da ostane v zraku. Kako lahek helijev balon premaga čudežno gravitacija? Ker je helij lažji od zraka? Zakaj NASA-ine uradne slike kažejo različne velikosti kontinentov, slikane v različnih časovnih obdobjih? Se kontinenti večajo in manjšajo skozi leta? Ker slike zgledajo drugače, glede na to, iz kakšne razdalje do Zemlje so bile narejene. Že malo nazaj si štekal fisheye distorzijo, zdaj pa je naenkrat več ne. Zakaj se reče airplane, ker leti letalo po žogi ali ravnini? Res, to misliš, da pomeni plane v besedi airplane, da je Zemlja ravna. Pol, ki se to besedo spomnil, je rekel, ok, glavne dve stvari, ki bojo definirale ta naš nov izum, so zrak, ker bo letel po zraku, in to, da je Zemlja ravna. Sicer, če bi bila Zemlja okrogla, bi še vedno vse delovalo enako, ampak meni se zdi pomembno, da damo to notri, da bo lahko čez 200 let nekdo zmagal debato na internetu. Zakaj se reče Wasserwaage? Ker je not voda? To me je res matralo, kaj the fuck ma veze Wasserwaage s tem, če je Zemlja ravna ali ne, in pol mislim, da sem poštekal. Po moje je ta tip prevajal svoje argumente direkt iz angleščine, kjer se reče water level. Kao, zakaj se reče water level, če je voda ukrivljena? Ampak zgleda tip sam sploh ni dojel pomena tega argumenta in ga je kar prevedel in dal notri, brez da bi štekal, zakaj se gre. Veš, ko za folk rečeš, da ne ve, kaj govori, no ta tip dobesedno ne ve, kaj govori. Zakaj je analogni giroskop na letalu vedno v levelu, razen pri vzletu in spustu? Ker je narejen tako, da se prilagaja na ukrivljenost zemlje, ker če se ne bi, bi bil kar precej neuporaben. Zakaj je ne glede, koliko visoko si, ne vidiš zavoja? Ne, sem precej siguren, da če greš dovolj visoko, ga vidiš, ampak itak boš samo spet začel jokati o distorziji leče in Photoshopu, tako da res ne vidim poante. Tudi ne vem, koliko visoko si bil že ti v lajfu, da si se kar odločil, da je bilo dovolj. Enkrat sem bil na Šmarni gori. Zakaj ladje zginjajo daljavi, če pa jih z dobrim zoomom približaš, vidiš spet pred nosom? Hočeš reči, zakaj so stvari večje, ko jih zoomiraš? Pismo, to si me pa dobil. Drugače je boljše vprašanje, zakaj tudi če zoomiraš ladje, še vedno ne vidiš njihovega spodnjega dela, ampak to so vprašanja, ki jim ponovadi rečemo smiselna in za tako vrsto ti zgleda nimaš preveč interesa. Zakaj ne vidiš Mount Everesta iz točke A, če je zemlja ploščata, ker je to stvar perspektive oddaljenosti, vremenskih razmer? Pusti Mount Everest, zakaj se iz Pirana ne vidi Benetk? Je bliže kot Triglav, ki ga iz naše obale prav lepo vidiš, ko je jasno. Zakaj pol ne morem iz moje bajte narediti ene slike gondol, ampak se moram vedno voziti tam, da jih vidim? Samo morje je vmes, kje je problem? Spoiler alert! Zakaj se reče sea level, ker je morje zaobljeno? Ne vem, ker se je enkrat nekdo tako odločil reči in se je primlo. Zakaj se reče globalizacija? Zanimivo, kako ti je to, kako se ene reči reče neizpodbitni dokaz. To pa, da stvari dobesedno izginjajo za obzorjem pred tvojimi očmi, pa je stvar oddaljenosti perspektive, vremenskih razmer. Zakaj reke in morja in nasploh voda najde svoj level, ker živimo na žogi? Kakšen level? Morje ni ravno, se ves čas pušča in dviga s plimo in oseko. Kako je to možno na nepremični ravni zemlji, da voda niha s konstantno in predvidljivo periodo? Se ne bi mogla umiriti počasi in najti svoj level? Kako se v južni polobli stekajo reke v morja, navzgor? To je isto vprašanje kot z dežjem drugače. Ne vem, če jih postavi še enkrat, ker se mu je zdelo njegovo sporočilo za enkrat prekratko, ali ker samo ne razume, da so dobesedno ista stvar. Malo zgubljam upanje nad tem tipom počasi. Zdaj vem, ko se je mogel počutiti njegov učitelj fizike. Zakaj so vsa stara ljudstva, Maji, Inki, Azteki, Sumerci, ki so vedela dosti več kot zdaj zlagana znanost, risala zemljo ploščato in jih tako ohranjala v zapisih? Ker so bili primitivni in nerazgledani. To
Gotovo bi se takoj strinjal za njihovo medicino, verske rituale in tehnologijo, ampak slučajno se s tabo strinjajo glede ploščate zemlje in naenkrat so višek znanosti. Zakaj je Flat Earth mapa v Pentagonovih pisarnah? Zakaj ima logotip ravne zemlje tudi United Nations, UN? Ker so logoti ponovadi 2D? O moj bog, da nisem tudi jaz v resnici ploščat! Zakaj NASA in ostale eminentne organizacije kažejo zemljo preko Fish Eye Ledge? Zato, ker je zelo, zelo velika in če hočeš ujet celo v kader, moraš ali iti ful daleč ali uporabiti širokokotni objektiv. Zgleda so skaterski videi tudi prirejeni potem. Kaj nam skrivajo? Je tudi half pipe ploščat! Zakaj nismo še raziskali Lune, če odštejemo slabega Photoshopa v kvaliteti Spektruma ali Commodore 64 in fake poleta 1969? Okej, dečko, ena nora teorija zarota naenkrat. Nisem narejen iz potrpežljivosti. Zakaj domnevne rakete nikoli ne pokažejo celega poleta izven zemljske orbite, ampak samo vzlet iz tal in kasnejši zavoj, ki meri v ocean? Domnevne rakete? Kaj, misliš, da jih sploh ni, ali kaj? Sateliti so prišli v orbito kako? S fračo? Pri vsem denarju NASA, ki ga davkoplačevalci financirajo, bi to lahko zmagoslavno prikazali v 4K. Drugače, ves čas dajo gor neke videe, še streame imajo. Po moje glavni razlog, da ni še več teh videov na okoli, je, ker smo si jih že malo nagledali počasi in noben ga več ne zanimajo. Ko pogledaš skozi teleskop, vidiš, da so tako zvani planeti eterični, migitajoči in vidno transparentni. Težko je NASA verjeti, ko iz tega poustvari sliko planeta, ki vabi na pristanek. Migetajoči, transparentni planeti. Si ti sploh dejansko kdaj kaj pogledal skozi dejanski teleskop, ali te rajši ne pustijo blizu? NASA, ki v hebrejščini pomeni to deceive, zavajati. Kot pionir zavajanja se trudi, da ohraja v indoktriniranih glavah ljudi heliocentrični pogled na svet. Ja, in to po vsem trudu, ki se ga v srednjem veku vložili v to, da bi vzpodbudili svoboden pretok idej in da bi zmagal geocentrizem. Preden je Hollywood, sveti les, leta 1903 začel svoje poslanstvo indoktrinacije, je zemlja veljala za ravno. Leta 1903, noben ni prej pomislil, da bi zemlja lahko bila okrogla. Ta globus iz 15. stoletja je bil samo umetniška inštalacija. V resnici živimo v geocentričnem sistemu, kjer nismo nastali iz amebe in paramecija. Smo kreacija, kakor tudi zemlja sama. O moj bog, to prehaja iz znanstvenih bloden v verske blodnje. Super. Težko je verjeti, da je zemlja iz kosov meteoritov skozi milijarde let postala žoga, ugodna za življenje, kot domnevno tudi drugi tako imenovani planeti. Vse skupaj pa v povezavi drži nevidna in vsemogočna sila, ki tudi skrbi, da se morja ne stekajo na jug, vesolje. Imenujejo jo gravitacija. Pri tolki stvareh, ki jih znaje večjo lahkoto, verjameš, kar malo preseneča, da te točno ta zmoti. Drugače, gravitacija ni edina nevidna sila na okoli. Glej to. Kako pa je ta trik NASA naredila? Kaj, jih vleče na okoli z laksom? Zakaj ne bi poenostavili stvari in rekli, kar je težje od zraka, pade dol, kar je lažje, heli, pa gre gor? Ker nekateri nismo na nivoju malega otroka, da bi rabili vse stvari poenostavljati v tri božje matere, da lahko z njimi operiramo? Zemlja je center vesolja in vse se vrtijo okoli nje. Ne vem, kaj je tem ljudem težje sprejeti, da se ne vrti vse okoli zemlje ali okoli njih. Morda za marsikoga smešno, a en zelo dober dokaz, da je zemlja nepremična je, ko se z balonom na topel zrak dvigneš iz tal, se zemlja pod tabo ne premika. Ja, okej, imaš prav, to je res za marsikoga smešno. Kako je to možno, če nas znanost uči, da se zemlja na ekvatorju okoli svoje osi vrti s hitrostjo 465 metrov na sekundo? To sem razložil že v prejšnjem videu in se ne bi ponavljal. Če ti ohranjanje gibalne količine ni jasen pojem, pol se bojim, da ne bomo tega rešili v enem samem videu. Tisočletja so se mornarji zanašali na zvezde, ki so še vedno iste kot nekoč. Kako je to možno, če znanost uči, da drvimo skozi vesolje z nepredstavljivo hitrostjo, brez da to občutimo? Aha, gravitacija? Ker so zelo, zelo daleč. Tako da, tudi če se vse premika ful hitro in se, še vedno zgledajo več ali manj na istem mestu. Res ne štekam, zakaj ta ideja gravitacije toliko moti in kaj je tvoja razlaga, zakaj stvari kar padajo dol? To je ena največjih zablod vseh časov, katere nam elita servira, da mislimo, da smo majhni, nepomembni, vesoljni prah. Kaj točno ima elita od tega, da ljudje verjamejo, da je zemlja okrogla? Kaj se tukaj za njih spremeni?
Ej, ti, zdaj me moraš ubogat. Ne, te ne rabim. A ja, kaj pa če ti rečem, da je zemlja okrogla? Ja, povejte, gospodar, kako naj vam ustrežem? Prav tako ne vemo, kam gremo. Smo vesoljski projektil, ki meri v neznano. Ja, pač ne vemo. Zanimivo, kako si nekaterim lažje izmišljevati odgovore, kot pač preprosto sprejeti, da jih nimamo. Ne, če bi se zavedeli, da smo kreacija, da smo duhovna, veličastna bitja, nas ne bi mogli manipulirati. K sreči se ljudje prebujajo in začenjajo zavedati svoje veličine. Ja, ker te ljudi, ki verjamejo v božanstva in razne duhovne zadeve, nikoli noben ne nategne. Vedno samo v tiste, ki verjamejo v logične in preverljive dokaze ljudje prinašajo okoli. Ne vem, kdo ima tu nizek IQ. Dedek Mraz ali Zobna Vila? A ti. Pač, cela ta flat earth zadeva je, če mene vprašate, res ena posebna vrsta bombarizma. Veste, koliko truda zahteva, da se prepričaš v nekaj tako očitno zgrešenega? Koliko si moreš želeti živeti v zmoti, da ti uspe ohraniti vsa ta prepričanja za eno minuto? Ne bi me čudilo, če se je lik zaradi tega folka primo izraz pametnejši od neha, ker te ljudje nikoli ne bojo. In to je vse za danes. Lajkajte ta video, če bi radi, da ga čim več ljudi vidi vse okoli po svetu, okoli in okoli. In naročite se na moj kanal, če bi radi videli še več. Pa seveda, preizkusite Surfshark preko mojega linka v opisu. Ajde, čau!